Zanesljivost je tesno povezana samo z zavestjo, jaz bi tako rekel. Ker ko si ti samo zavesten, verjameš vase, praktično postane zanesljiv. Zanesljivost prenašamo med nami tako, da imamo zdravo, dobro komunikacijo in seveda moraš biti predvsem sam tudi stabilen in samozavesten, da se lahko tudi nate zanesejo. Da se natrenirati vse v življenju. Mislim, da lahko sam sabo največ rešaš pač v svoji glavi. Moraš verjeti sam vase v vsakem trenutku. Zanesljivost je zame, recimo zdaj, ko imamo enega najboljših vratarjev na svetu, da ko je on z nami na igrišču, se počutim, kot da bom veliko teže prijel gol. Odnos igralcev v ekipi je zelo pomemben. Zaupaš nekega svojega soigralca, ki ga že toliko dobro poznaš in verjameš, da lahko s tem prideš tudi do uspeha. Se pravi, če si imaš slab dan in misliš, da nisi pravi, se počutiš dolžen svojim fantom, svoji ekipi, dati ta svoj del, koji je kot nek mozaik, če ti nisi pravi, mogoče je neki manjka v tej ekipi in mogoče ne pridete do zmage zaradi tebe. Zato moraš ti se takoj dvigant v glavi in reči, jaz sem zmožen, jaz lahko in se vrneš na ta nivo.